lepo pozdravljeni. Ob zaključku Evropskega leta kulturne dediščine so v novomeškem Jakčevem domu prvič podelili priznanja lastnikom objektov kulturne dediščine za uspešno in kakovostno izvedeno prenovo v letu 2018. Med 17 kakovostno obnovljenimi objekti je ocenjevalna komisija nagradila 3, med njimi tudi železolivarsko delavnico Dvor pri Žužemberku. Železolivarska delavnica je, poleg nje je ocenjevalna komisija v ožji izbor iz jugovzhodne regije uvrstila še hišo v Krškem, dobila posebno priznanje za prenovo in ohranjanje izvirne dejavnosti. Lahko rečemo, da to izjemna pohvala prvo lastnikom, potem tudi spomeniški službi in vsem, ki so znali in vedeli, na kakšen način ohraniti to izjemno kulturno dediščino in jo tako ohraniti tudi nadaljnjim rodovom. Želimo se zahvaliti lastnikom za kvalitetno obnovo objektov kulturne dediščine, za vse, kar so vložili v to obnovo in energije in dela in tudi končni fazi sredstev. In naj bo ta javno priznanje po eni strani njim zahvala, po drugi strani pa drugim spodbuda. Ocenjevalna komisija šole prenove, kot so poimenovali projekt, je imela zahtevno delo. Zdaj, ta glavni kriterij je bila celovitost, to pomeni, da je res bila prenova narejena tako, kot mora biti, od ozdravitve gradiv do zavarovanja gradiv pred propadanjem, do jasno posodobitve, mi to vemo, da mora biti, ampak da se pri tem posodobljanju najbolj ohranja avtentičnost, to je izvornost. Partnerji šole prenove, Ljubljanska fakulteta za arhitekturo, Zavod za varstvo kulturne dediščine Slovenije, Združenje zgodovinskih mest Slovenije in Srednja gradbena, geodetska in okoljevarstvena šola Ljubljana so tako v letu Evropske kulturne dediščine dodali svoj prispevek k razvojnemu ohranjanju slovenske arhitekturne dediščine. Zaskrbljujoče je dejstvo, da imamo v registru kulturne dediščine, ki ga vodi Ministrstvo za kulturo, okrog 30.000 enot, da pa je podatek iz leta 2015, da smo izgubili celo med 25% in 30% vseh upisanih objektov, kar pomeni velik procent. Prihodnje leto naj bi se za priznanje potegoval tudi prenovljeni novomeški glavni trg. V zbirkah mnogih filatelistov in ljubiteljskih zbirateljev bo prav gotovo vidno mesto našla nova priložnostna znamka ob 200-letnici rojstva Ignacija Knobleharja. Dobro obiskana slovesna predaja znamke je bil prvi v nizu številnih dogodkov v okviru letošnjega Knobleharjevega leta, s katerim želijo v Škocjanu ime in sloves velikega rojaka ponesti daleč naokoli. Znamka s podobo Ignacija Knobleharja, misionarja, ki je bil med Slovenci izjemno priljubljen že za časa svojega življenja, je izjemna priložnost, da se vedenje o škocjanskem rojaku znova razširi, meni idejni oče priložnostne znamke škocjanski župan. Jaz mislim, da ima ta današnji dogodek izjemen simbolni pomen, tako da smo na ta dogodek tudi ponosni. Veseli me, da je bila tako velika udeležba tudi ob tej predaji in to nam nekako potrjuje, da smo nekako Knobleharjevo leto pravilno zastavili, da smo šli najprej za znamko, ki bo že danes priložnost, da ta duh širimo širom Slovenije in tudi izven meja občine oziroma občine in izven meja Slovenije. Torej, najprej je resnično treba povedati, da je bil župan občine Škocjan tisti, ki je bil gonilna sila ob 200-letnici rojstva dr. Ignacija Knobleharja. Podal je pobudo k nam na pošto in seveda mi smo v tem prepoznali tudi priložnost, da jim pravzaprav stopimo naproti in izdamo znamko, ki govori zgodbo. Ki govori zgodbo o Škocjančanu, ki govori na nek način tudi zgodbo in ponese zgodbo pošte v svet. Priložnostne znamke običajno nastajajo od 2 do 3 leta, zadnjo s podobo Knobleharja, ki sodi v sklop znamk znamenitih osebnosti, pa so pripravili v 6 mesecih. Znamka ima nominalno vrednost evro 30 centov, tiskana je v poli po 25 znamk in za neke običajne razmere relativno majhna naklada 40 tisoč kosov. Redne znamke so seveda tudi v nakladah 100 tisoč in več, tako da ocenjujemo, da bo našla svoje mesto pri pravih zbirateljih tako v Sloveniji kot tudi v tujini.
Pri oblikovanju priložnostne znamke je s strokovnimi pobudami sodeloval tudi veliki poznavalec življenja in dela Ignacija Knobleharja Marko Frelih, njen izid pa označil kot pomembnega za vso Slovenijo. Namreč Ignacij Knoblehar sodi med najpomembnejše slovenske misionarje. To je oseba, ki je zaznamoval ta najstarejši stik Slovencev z Afriko, sodi med misionarje, ki je ne samo širil katoliško vero v današnjem območju Južnega Sudana, ampak je predvsem bil tudi tisti, ki je med prvimi raziskoval to področje, predvsem reko Nil. Z afriško zbirko predmetov in njihovo razstavo leta 1850 v Ljubljani je Knoblehar Slovence prvič seznanil tudi z materialno in posredno duhovno kulturo različnih ljudstev ob Belem Nilu, poudarja Frelih. Ja, Ignacij Knoblehar je bil zagotovo izjemna oseba v tistem času, brez vsakega znanja informacij potovati v neznano deželo na območje Južnega Sudana je bil res izjemen podvig, predvsem pa se je srečal z ljudmi, ki so prvič videli belega človeka, z njimi je zelo lepo prišel stik in tisto, kar se mi zdi zelo pomembno, namreč takoj se je začel učiti njihovega jezika. Jezik je dokaj hitro vladal in je pomembno, da je tudi ta jezik zapisal, začel je ustvarjati slovnico in slovar barijskega, kasneje tudi dinkovskega jezika. Začetnik misijonske dejavnosti v Južnem Sudanu, ki je z rednimi objavami svojih zapisov v dnevnem časopisju Slovenske rojake slabo desetletje seznanjal s tamkajšnjimi razmerami, je že na svojem prvem potovanju po Belem Nilu proti ekvatorju ugotovil, da za uresničitev svojih načrtov potrebuje velika finančna sredstva, pravi Frelih. In zato se je 1850 vrnil v Evropo, najprej šel na Dunaj, kjer je prepričal mladega cesarja Franca Jožefa, da osebno podpre njegov misijon v Afriki, predvsem zagotovi finančna sredstva. Na Dunaju so ustanovili tudi Marino društvo, ki je prav načrtno zbirala ta družba denar za misijon in tudi druga materialna sredstva. Potem šele pa je šel v Rim, v Vatikan, kjer je pa še od papeža dobil vsa uradna pooblastila, na podlagi katerih je potem preko sultana v Istanbulu dobil tudi dovoljenje za svoje delo v Sudanu. Knobleharjev misijon v Južnem Sudanu je bil 2 leti po njegovi smrti leta 1858, predvsem zaradi malarije, opuščen, misionarji pa so se preselili na sever Sudana. K utrjevanju njegovega slovesa v zavesti slovenskega naroda, k prebujanju preteklega duha časa njegovega delovanja, pa bo priložnostni znamki gotovo veliko pripomogel tudi niz skoraj 40 različnih dogodkov, s katerim bodo v Škocjanu skozi vse leto obeležili letošnjo 200-letnico rojstva rojaka, misionarja in raziskovalca Belega Nila. Veseli me, da se je tle veliko vključila tudi osnovna šola Frana Metelka, da so se vključili domača društva, tako turistična, kulturna in seveda še vsa ostala društva. In seveda tle želimo tudi, ali pa si želimo še sodelovanje za Škofijo, ki bo v toku leta prav tako priredila simfozij na temo o Knobleharju, tako da bomo čim širši javnosti poskušali podati vse to njegovo veličino. Slovenci smo lahko na Knobleharja upravičeno ponosni, je ob slovesni predaji priložnostne znamke poudaril novomeški škof Andrej Glavan. 200-letnica rojstva tega velikega moža, ki se je za misijone navdušil o prav tako velikem misionarju škofu Baragu, ko je bil tukaj na obisku in ga je poslušal, njegovo navdušenje pil za misijone, gotovo zasluži tudi to znamko, to pozornost, da ga nekoliko spozna tudi celotna Slovenija. Spoznavanju Knobleharjevega življenja in dela je posvečena tudi manjša razstava v prostorih občine, ki jo je v sodelovanju z novomeškim filatelističnim društvom pripravil župnik iz Cerkelj ob Krki Janez Žakelj. Njegova življenjska pot je prikazana s pomočjo znamk različnih držav. Od njegovega rojstva tukaj v Škocjanu, potem preko njegovega šolanja, ki je bilo v Kostanjevci, v Celju in v Novem mestu, potem še v Ljubljani in potem iz Ljubljane je šel v Rim. Torej, znamke
s to tematiko in preko znamk lahko sledimo njegovemu življenju. Tako je ta razstava nastavljena. Razstava ima tudi velik simbolni pomen, poudarja Žakelj. Letos namreč mineva 100 let od izida verigarjev, prvih slovenskih znamk s podobo sužnja, ki trga verige in tudi Knoblehar, veliki borec proti suženstvu, je z odkupi spoln verig rešil kar nekaj sužnjev. V Trebnjem pa se spominjajo Friderika Ireneja Barage. V Baragovi galeriji so odprli razstavo Baragovo življenje vpeto v čipko. Razstavo sestavlja več kot 600 edinstvenih umetnin domačih klekljaric, ki so prelomne trenutke Baragovega življenja prepredle s čipko. Razstava bo v Trebnjem na ogled do 20. februarja, pozneje pa bo gostovala tudi v Muzeju krščanstva na Slovenskem v Stični. Klekljarce, ko kleklamo, imamo zmeraj kakšne take ideje. Ne? In lih na obletnici 150-letnice, lansko leto, smo se pač odločili, da bi nekaj naredili še za Trebnje. Na tak način smo se prijavili na evropski projekt in potem je zadeva stekla. Na razstavi so čipke klekljaric, vse v stilu indijanske, v stilu, kako je Baraga živel tukaj, celo njegovo življenje in potem šotorčki indijansko okolje. Ne. Prišla je ideja samega vodstva društva, klekljarce smo želeli dokazati, da če stopimo skupaj, če Slovenija stopi skupaj, lahko naredimo popolnoma vse, karkoli si zamislimo. In z gotovostjo lahko rečemo, da smo bile uspešne. Vsak tak dogodek zahteva veliko dela, veliko organizacije, veliko potrpljanja, ampak na koncu je pa tako, da smo vsi srečni in zadovoljni. Klekljarska skupina Žnurce sicer deluje v sklopu Trebanjskega kulturnega društva. Čipke so tukaj doma. Ne? Mi Trebnjem kleklamo še nekaj let v Trebnjem, tukaj ni zibelka kleklanja, ne? Ampak to nam je v veselje in prosti čas tako preživljamo in na tak način smo si temo zbrali. Odličen odziv in veliko zanimanje za razstavo sta bila dokaz, da je spomin na Barago med ljudmi še vedno zelo živ. Baraga je pač je v Trebnjem pustil svoj pečat, mislim, da ga Trebanci, jaz sicer ne shajam ravno iz Trebnjega, ampak mislim, da ga Trebanci zelo čutijo in z njim živijo in temu primerno spoštujejo njegovo delo in vso tisto zapuščino, ki je ostala za njim. Razstava je le eden od dogodkov v sklopu večjega projekta, ki bo trajal vse do novembra. Eden od tega je že bil, v Trebnjem smo v tem programu pripravili Baragovo rezino, ki je že na voljo, ni še dokončana, ampak bo. Zdaj je ta razstava, ki bo potem stalna razstava, tudi tukaj v Trebnjem. Naprej gostujemo v Muzeju krščanstva v Stični in tako gremo tudi po ostalih občinah okoli in tudi od tega bodo, ob tem bodo klekljarske delavnice medgeneracijske in ven smo dali že tudi natečaj povesti o dobrih ljudeh, literarni in zaključen bo 30. aprila, junija, 28. junija, ker pa imamo dneve Baragove dneve v Trebnjem, takrat bomo pa razglasili nagrajenca tudi. Dogodki skozi potekajo, danes bomo predstavili Baragovo rezimno, imamo določene delavnice, še razstavo in tako naprej. Tako da dogodkov imamo zelo veliko na temo Barage. Tudi sevniške klekljarice pripravljajo v bližnji prihodnosti veliko zanimivega. Naše društvo je tudi zelo aktivno, naše društvo šteje trenutno 54 članov in članic. Pripravljamo se tudi na projekt, ko bomo cerkvico Svete Ane na Okiču, to je v moji rodni vasi, jo bomo oblekli, bi temu rekli, v narekovaju v nove prte. Ta dogodek bo naslednje leto julija, oziroma to leto zdaj julija za Sveto Ano, tako da ste že vabljeni kar vnaprej, da se nam pridružite. Leto sicer mineva 151 let od smrti Barage. Pred odprtjem odlične in raznovrstne razstave je v župnijski cerkvi v Trebnjem potekala slavnostna maša, v kulturnem domu pa so pripravili še prireditev, na kateri so sodelovali številna lokalna društva in posamezniki. Ja, drž. Drž. O, vi, otavci, vi ste tako nepokvarjene duše, dokler ne pride beli človek s svojim alkoholom, takrat se čez noč prelepite v divjake. Največja težava tukaj niso maliki, niso idoli, temveč je ognjena voda. Ognjena voda? Ognjena voda? In spet je tu,
v naši sami sredi bolezen, vir vseh težav. Dolenjske Toplice v januarju že tradicionalno gostijo dneve Marije Tomšič, pionirke zdravstvene nege na Dolenjskem. Letošnja osrednja tema 11 dni je bila vloga zdravstvene nege pri sodobni prehranski terapiji. Klinična prehrana kot samostojna zdravstvena stroka v slovenskem prostoru še nima razvite tradicije. A prehranska terapija kot podpora pri zdravljenju bolnika omogoča bolj učinkovito zdravljenje bolezni, je bila ena ključnih ugotovitev srečanja. To, predvsem sodobno prehransko terapijo, morajo se ukvarjati strokovnjaki, ki imajo znanje, izkušnje, veščine in prav to imajo tudi medicinske sestre, saj skozi proces izobraževanja dobijo določena znanja o prehrani in hrani, predvsem pa morajo prehrano in hrano povezati z drugo življenjsko aktivnostjo, v katero skrbijo v procesu zdravljenja, ne glede na nivo, ki delajo ali na primarne, sekundarne ali terci. Kot opozarja Rešetičeva, sta hrana in prehranjevalne navade velik javnozdravstveni problem pri nas in v svetu. Da prihaja k nam ameriška prehrana, ta je hitra, nezdrava in ta se dotika tako naših bolnikov kot samih naših medicinskih sester. Zato morajo biti na tem področju miselnost tudi medicinske sestre spremeniti, delati v tem, da bolnikom izboljšajo ta proces, predvsem življenjsko aktivnost, prehranjevanje in pitje. Ko zbolimo, se prižgejo rdeči alarmi in če naprej, takrat začnemo razmišljati o prehrani, dodaja. Takrat iščemo čudežne diete, čudežne napitke, čudežne prehranske dopolnila. Naenkrat bi radi bili zdravi v enem dnevu ali pa vsaj v enem tednu. To pa tako ne gre. Zato je prav, da prevlada kmečka zdrava pamet. Če pa že zbolimo, pa je vsekakor prav, da poiščemo strokovnjaka na tem področju. Da bi prehranska terapija dobila večjo veljavo, v novomeški bolnišnici vzpostavljajo enoto za klinično prehrano, v kateri za zdaj delujeta zdravnica Renata Hribar in klinična dietetičarka Irena Hran. Klinična prehrana je bila že zelo dolgo nazaj prepoznana v zahodnem svetu, ki ga tako zelo radi omenjamo in se z njim primerjamo in v Ameriki kot izjemno pomembna podporna dejavnost pri uspešnem zdravljenju, pomen hitrejše okrevanje in velik prihranek denarja na drugih področjih. No. Klinični dietetik se ukvarja s prehrano bolnika pri bolniku. Ne s prehrano, ki nastaja v kuhinji, ampak prehransko zdravi. To pomeni zdravi z običajno hrano, z enteralnimi prehranskimi dodatki in potem skupaj z zdravnikom s parenteralno prehrano. Temeljno izhodišče je, da prehrana bolnega ni enaka prehrani zdravega. To pomeni, je manj zdrava, ampak ima večje potrebe po energiji, približno za eno malico in izrazito večje potrebe po beljakovinah, tudi dvakrat. V zadnjem obdobju opažajo tudi, da imajo bolniki povečane potrebe po nekaterih farmakonutrientih, ki pomagajo pri izidih zdravljenja, izidih prehranskega zdravljenja. Tuje študije namreč kažejo, da ustrezna zdravljenje bolnišnične podhranjenosti tudi za tretjino zmanjšuje stroškov zdravljenja. Seveda, da ne govorimo o kvaliteti samega življenja pacienta. Kot poudarjajo sogovorniki, je klinična prehrana vzporedna terapevtska pot, kar pomeni, da bolnika hkrati z njegovim primarnim zdravljenjem zdravimo tudi prehransko. Dnevi Marije Tomšič zadnja leta potekajo v Dolenjskih Toplicah. Dnevi Tomšič so že prepoznavni širše po Sloveniji in ne samo to, že v tujini. Vsako leto že kar gostimo tudi tuje predavatelje, če ne že tudi same udeležence. Tako da si želimo, da je to seveda postane še boljše. Gostimo vsako leto okrog 200 udeležencev. Vsebina tega dogodka je vsekakor usmerjena na zdravje in to je ena od zadev, na katere prisegamo v Dolenjskih Toplicah z našim termalnim vrelcem, seveda naravo in ljudmi, ki tukaj živimo.
Z veseljem bodo, tako Volk, gostili tudi 12. dneve Marije Tomšič. Najbrž ste že kdaj slišali, da prej se otrok začne učiti tuji jezik, lažje se ga nauči, saj se ga uči skozi igro in to ni obveza, ampak igra. To potrjujejo tudi udeleženci mednarodnega projekta Erasmus+, v katerem sodelujejo Portugalska, Finska, Nizozemska in Slovenija oziroma Vrtec Mavrica iz Trebnjega. Doslej smo sicer o projektih Erasmus največkrat slišali iz osnovnih šol. Trebanski vrtec je eden redkih med vrtci, v katerem so se lotili takšnega projekta. Gre za projekt Playing Ever After oziroma Neskončna igra. To je 2-letni projekt, v katerem se otroci, stari od 4 do 7 let, učijo angleščino skozi igro. V Trebanskem vrtcu so to 4 skupine, lani stare od 4 do 5, letos od 5 do 6 let. Želeli smo, da naše delo je videno tudi kam drugam in seveda želeli smo, da si pridobimo nove ideje, nove izkušnje in da damo našemu vrtcu tudi drugačen širši pomen. V sklopu projekta so zaživeli 4 prijazni pošastki, vsak predstavlja svojo državo. Naša pošast je Miha, je mavričen, zato ker smo v vrtcu Mavrica in tako vse te pošastke čakaj dogodivščine v drugih državah. Napisali smo že 4 slikanice, vsaka pošast je glavni junak v eni od slikanic. Zadnja slikanica, ki je šla, je Miha's birthday band, kjer je Miha v glavnih vlogah in se dogaja tukaj v Trebnem. Miha praznuje rojstni dan, skupaj s svojimi prijatelji pošast, ki iščejo glasbila. Glasbila po v Ljubljani, v Postojni in na Bledu in pa tudi na obali. In na to skupaj imajo zabavo. Otroci se tako skozi igro učijo tuj jezik in izkušnje vseh udeležencev so dobre. Na rezultate so zelo ponosni. Otroci uporabljajo tudi spontano angleščino, kar je tudi bil namen in cilj tega projekta. Otroci obožujejo pošastke, predvsem se mi zdi, da so jim pošastke blizu, ker jih imajo radi. Radi spoznavajo nove slikanice, komaj čakajo, da nove slikanice pridajo, da bodo spoznali, kaj pa nova dogodivščina. Navdušeni so nad učitelji in vzgojitelji iz drugih držav, kjer končno zdaj vidijo, da je pa nekaj na tem, da nekje pa obstaja še en bolota, naprimer, ki je pošast iz Portugalske ali pa zep iz Nizozemske, ki ste jih tudi obiskali, očitni so jih prinesli, pa te lutke, no. In to se mi zdi dodalo otrokom dodano vrednost, jim je dalo neko dodano vrednost tudi njim. It's helping them see beyond the borders of their own country, so they're learning about the Netherlands and Portugal and Slovenia through these stories, which helps them get a different mindset that they want to explore, they want to find out about new things and be proud about their own country. We are encouraging them to use English in play, so they learn English once a week, but we are trying to integrate English into the rest of the curriculum by letting them play in English in the English playing areas as well. We have managed to integrate this project into our school in a very natural way. The children have a very strong connection to the monster characters and they love any of the activities that we do related to the monsters. And so, because they're so motivated, they are learning English much more than they would have done previously. Ugotavljajo, da je uvajanje učenja angleščine tako zgodaj pravi korak. Otroci so si pridobili veliko izkušenj, veliko znanj in verjamem, da bo to zanj dobra popotnica tudi za osnovno šolo. I think they've definitely improved their English. We, as you know, we are working around 4 monster books and 4 monster friends, and they are so involved and they love the monsters so much that they actually start speaking more and more English throughout their day and during their play. We have found that they are speaking much more English than they were before, using much more vocabulary, speaking in sentences even at a very young age. And we think that if we start stimulating them through stories and play at a very young age, their language is going to develop much more and much more quickly. Vsi sodelujoči strokovni delavci so obiskali vse 4 države. Zadnje gostovanje je bilo v Trebnjem, sledi le še zaključek na Finskem. Tako so se tudi strokovni delavci veliko naučili drug od drugega.
Mi smo pridobili izkušnje oziroma spoznavali smo njihov sistem dela. Odnesli, verjamem, da smo tiste njihove pozitivne, mogoče drugačne male pristope. Tudi mi se trudimo delati drugače z otroki, tudi mi želimo, da je otrok v središču pozornosti, da otrok naredi čim več sam, česar zmore in seveda Finci so tisti, ki prednačijo pred nami in oni so nam na tem področju pokazali zelo veliko. In ravno tako Nizozemci, Portugalci, seveda pa je v teh državah malo drugačen sistem, kot je pri nas. Prvo kot prvo smo videli sistem dela, kakšni so normativi, seveda potem smo primerjaš tudi z našimi, ne? Potem mnogo novih izkušenj, novih idej, načinov dela z drugimi učitelji, recimo njihov pogled na poučevanje, mnogo, mnogo dobrega. Res je dodalo tudi nam, kot na kariernem in na osebnem področju zelo veliko. Tudi gostje z Portugalske, Finske in z Nizozemske so se, tako so nam zatrdili, v Trebanjskem vrtcu veliko naučili. Vsak dan je priložnost, da se česa novega naučimo, pa ne bo to od mlajših ali starejših. Zagotovo boste kaj novega izvedeli tudi v prihodnjem Dolenjskem obzorniku čez 14 dni. Do takrat pa se imejte lepo.